Ja, to je rekel zdaj že pokojni Tomaž Humar, slovenski alpinist. In on je rekel, da smisel življenja je, da v negotovosti živimo za svoje sanje. In to sem videl v njegovem, to je bilo v bistvu v dokumentarcu o njemu. In se zelo lepo ta citat se zelo lepo nekak mi usede v tudi moje razmišljanje o življenju. A ne? Jaz mislim, da neka pot, se je dostkrat smo se tukaj o sreči pogovarjali, pa z Janijom, tudi mi debatiramo. Ne? In ja, jaz mislim, da rabeš v življenju neko negotovost, neko ta pot do te sreče pa izpolnitve se mi zdi, da ne more biti samo prepletena z pozitivnimi stvarmi. Da moraš imeti tudi nek negativni del, neko negotovost, neki... Tako, pač more biti nihanje, a ne? Se pravi, valovanje tega. Ja, no, in konflikt tudi. Ja, tako. Polarnost. Tako. In to mislim, da je tudi edini citat, ki sem si ga zapisal, da je pač slovenski, oziroma da je avtor Slovenc. Ja, in Tomaž Humar mi je ena taka ful zanimiva oseba. Jaz nisem drugač, se ne ukvarjam z alpinizmom ali pa niti ne hodim neki ful v hribe. Ampak so mi pa te ljudje, ki to delajo, so mi pa ful zanimivi. Tako, ne vem, tudi ta Reinhold Messner, ki je eden najuspešnejših alpinistov vseh časov, ki mislim, da prvi splezu na Everest brez... mislim, da je on prvi, ki je vse 8000-ake preplezu brez kisika, pa v alpskem slogu. To pomeni, da ima zelo preprosto opremo in pač brez teh pomagal nekih hudiha. Ne? In ja, priporočam vsem tudi ta dokumentarc o Tomažu Humarju. Tako res nek... te je taka karizma, no. Res ima ful neko karizmo in, a veš, kaj doskrat te alpiniste ljudje tako malo je nek tak, nek posmeh, zakaj bi to delo, a ne? Zakaj bi ti plezil na eno goro, pa ne vem, se pol zaplezaš, pa te morajo rešvati, pa tako, ljudje je to nesmiselno, a ne? On pa veliko v bistvu v tem v dokumentarcu govori o tem, zakaj pleza v takem slogu in je tako, no, tak... filozof. In to mi je blazno privlačno. Ja, sej, kar ti vidiš, recimo, meni so tudi alpinisti ali pa sej, ekstremistični športniki fascinantne osebe in skozi vidiš neko navezavo med nečem pa filozofijo. Computer science, filozofija. Nek PhD filozofija. Zelo se povezuje in to, da je bila filozofija včasih znanost kot vse, ni to naključje in tudi iz tega vse izhaja. In ta vez med današnjimi specializacijami neke ekstremistične aktivnosti ali pa znanja, nazaj v filozofijo v bistvu vidiš tukaj skupno teh ljudi vseh. Ne? Ampak ta tvoj quote, lepa stvar pri quoteih je ta, da ga lahko na različne načine razumeš. Ja, seveda. Tudi tako, 5 besed, ne? Ali ti imaš, ne vem, 8 besed. In smisel življenja je, da v negotovosti živi svoje sanje. Živimo za svoje sanje, ok. Zdaj, negotovost v svetu itak je. Ne? Se pravi, če hočeš, a nočeš, je. Ampak v tvoji glavi je pa lahko za neke stvari gotovost. Ne? Sem zihar, da je tako prav, da je tako, da hočem tako živeti, da se s tem odin družim, sem zihar, da bom svojo punco cel lajo, a veš, si zihar, ali pa si negotov mal, oziroma dopuščaš, da ne bo tako, kukor misliš danes, da je. In jaz sem tako razumel to, ta negotovost, ne? Ker na prvi način, da v negotovosti živimo svoje sanje,
Če negotovost itak že je v svetu, uh-huh. potem ne moreš živeti v gotovostih. Good itak, point, ja. A veš, ne? Se pravi, jaz sem tako razumel, pa imaš pa še živimo svoje sanje. In pa pa lahko quote razdeliš na dela in ga gledaš en del, gledaš drug del, uh-huh. mal kombiniraš. Ne? In recimo, sanje je pa tudi spet neka stvar. Ha, ok, moraš sanjati, moraš si neki želet, ki ni, zdaj bom sanjal, da popijem čaj. Čaj se gaš lahko ti skuhati. Ne? Se pravi, nekaj, da sanja, že pomeni nekaj, ki ni trenutno dosegljivo. Mm-hmm. A ne? In da si negotov na stvari, da, ne, da dopušaš, da lahko drugač, in da s tem zanosom v svet ti v bistvu razmišljaš o stvari, ki so trenutno nedosegljive. Ne? Yeah. Ampak mogoče bojo. Ne? In to je, mislim, to je zelo, mislim, jaz bi bil v tem limbotu, a veš, 5 let, 2 letja. Ne? To je tako, recimo, zdaj ti predstavlji quote in svet s tem quoteom bo v tvojem oblačku in ti boš v tem oblačku mediteril, kak Klemen, recimo, 4 ure na dat. Oziroma, kakorkoli meditiraš, ne? Yeah. 20 minut. Se pravi, a veš, te tako razmišlji, zdaj da imaš ti plaš quota. In s tem kvotom si ti zdaj v stiku in to je tvoj svet, ne? Lep kvot, ne? Jaz bi bil v bistvu v tem kvotu, v tem plaču, ne? Jaz bi pa ta kvot tako pokomentiral, da se mi zdi preveč kompleks. Okay. Zato, ker on v bistvu, kolikor ga jaz razumem, je, da imej cilj, ne ukvari se s tem, da ga boš dosegel, zato v bistvu sprijazen se z negotovostjo okoli lajfa, tako kaj si ti rekel, lajf je negotov, ti se sprijazen s tem, obenem boš pa itak imel cilj, zato da se sploh nekam premikaš. Mm-hmm. In to je to. To lahko na zelo bolj enostaven način poveš, ne? Da pač sam živiš lajf. Ker to je to... automatsko, imaš no, cilj, sanje. Good point, to je zelo zanimiva tema, ker jaz sem par, imam par recimo teh citatov zapisanih. In pol, ko sem jih izbiral, ne, oziroma sem si jih pol dajel vse na kup, ko sem jih šel prebrati, ne, sem rekel, sej, tale zelo podoben pove. Ne, se pravi, mogel sem narediti neko selekcijo, kjer je zdaj recimo boljši, kjer ga bi spustil, kjer ga ne bi dal zdaj sem. Ja. Jaz sem jih kaj ne 5-6 sem jih zbral. In ja, velik ljudi je seveda hotel povedati neke, ali pa je povedal neke modre stvari, pa so zdaj to neki taki citati, ne. Ampak ja, to je res tudi pri citatih stvar. Veliko ljudi je povedal v bistvu isto stvar, na malo drugačen način in zdaj, kjer si pa ti nekak pol selekcioniraš ali pa si izbereš, je pa tudi nek art, ne, se pravi, da probaš na čim krajši način, ali pa čim bolj enostaven način povedati. A si jih ti izberaš, ali oni zberajo tebe? Ja, vprašanje, ne. Vprašanje. To je tako kot art. Yeah. Mislim, jaz v bistvu, tako kot je Andrej rekel, jaz veliko zdaj quote obdajam na storije, ne. Nekateri so moji, nekateri so iz stojkov, budizma, Lao Tzu in podobno. In vidim, ko ljudje replajajo, da totalno drugače razumejo, ne. Absolutno. Se pravi, že to, da jaz zaznam, da drugače razumejo, nam pove veliko, da v realnosti, znotraj človeka, je pa barva tega zaznave še toliko bolj drugačna. Kaj začutiš, kaj ti to slišiš, v kakšnem obdobju lajfa si, kako se rezonira, kako se pomeča s tem, in to je lahko na čist drug način. Ne? In zdaj, ko gledam ta spisek, vidim, da v bistvu trije, da so trije citati, ki so podobni, pa mogoče nosijo isto sporočilo, ki bi lahko bili zajeti samo z enim od teh, plus ostale dva, ki sta zraven, sta zelo podobna zdaj temu, kar je rekel Tomaž Humar. Ne? Tako ja, zanimivo, ne? Se strinjam tukaj z vsem, ampak kaj je sploh, zakaj je meni osebno, zakaj je fascinanten del jezika ali pa življenja so mi te citati? Na splošno, ne? Ker ti lahko vse poveš na daljši način. Praktično, ne? Ja, ja. Ampak pa reduciraš. A veš, koliko se reducira koda, reduciraš vse in pa imaš neka teorija vsega, ne? Imaš v njih, ne vem, koliko 12-15 elementov ali kar kol in je lepa, ker je tudi kratka, ker je koncizna, ne? Mm.
ker je pač Okamova brito. Ne? In isto quote, če pozame tok enih stvari v tok malih znakih, ne? Je v bistvu meni to impresivno kot neka strnjena misel. Ne? To je recimo ena stvar, ki mi je všeč. Druga stvar je pa, da quote-i, če jih ti ponotraniš, to pomeni, da dejansko živiš, kakor enkrat vidiš pol quote, oziroma citat, ne? Prečeš, ej, v bistvu, dejansko je to bilo moje vodilo, sem ga pa videl napisan ga, nekje, ne? Ja, na zelo dober način. Na zelo dober način ja, ti v bistvu ti oriše malo, zakaj kaj delaš, kdo si, in ti nekak izoblikuje identiteto, ker je že bila tam, ampak, recimo, ti povem primer, recimo, dajmo nares analogijo. Identiteta je tvoj obris, tvoja silhueta, tvoj obris, ok? Recimo, primer, ne? Ti stojiš in razmišlji o tvoji identiteti kot o obrisu sebe. Okay. In ta obris lahko ti samo vidiš, če imaš infrardeča očala. Mm-hmm. Drugač ne vidiš obrisa. In quote so infrardeča očala. In ti dobiš ta quote in rečeš, fuck, stari, to dejansko je bilo moje vodilo in kar naenkrat vidiš malo sebe, ne? In pol še enega in pol še enega. Svoje vrednote. Vrednote pa tudi, kaj se ti zdi bolj prav kot nasprotna stvar. A ne? Ker ni vedno, a veš kaj mislim, to moš vedno gledati v nasprotju z nečem drugim in pačeš, kaj je bolj prav. In pol sebe ti v bistvu skozi leta, ko bereš in tudi je zato fajn brati, a ne? In se pogovarjati in to, pol sebe nekako orišeš. Ne? In pol ti vidiš v bistvu, kdo ti si s tem, ko se najdeš v malih snipetih misli okoli tebe, ker si jih ti že ponotranil. Ampak jih nisi poskušal dati na papir. Razumeš? Ja, mislim, da razumem. Ok. Nikoli ne bova vedela, kako jaz to razumem. Ne? Ampak ta point, ne, ki si ga zdaj povedal, ja, to je res ful pomembno. Ne? Ti sebe spoznavaš v bistvu čez druge osebe pa njihove, v tem primeru tudi knjigami pa kvotov. Drugače sploh ne moreš spoznati. Ne?